umetnosti uči, da ples izvira že iz dobe pračloveka, ko človek skušal z gibanjem in gestami izraziti svoje razpoloženje, misli, religiozne nazore, doživljanja in občutke. Posredovanje tih občutkov v obliki gibanja pa pomeni prve začetke plesne umetnosti, ki se je razmahnila tudi pri nas. Po besedah predsednika Plesne zveze Slovenije Draga Šulega, državno prvenstvo v latinskoameriških plesih predstavlja velik praznik za slovenski športni ples. Kot sem rekel že v uvodnem nagovoru v to preditev, smo po kar dolgem obdobju, ko je bilo plesalcev vse manj in manj, prav to leto, ne, že lani se je malo poznalo, letos pa še bolj, da število plesnih parov spet narašča, in da je kvaliteta na vrhu strahovito visoka, v občanski kategoriji, v naših kategorijah se pa izboljšuje. Letos je bila po pooblastilu Plesne zveze Slovenije organizacija državnega tekmovanja zaupana plesni šoli Roli iz Maribora. Približno 90 plesnih parov, to je 180 plesalcev približno, se bo pomerilo in poskušalo doseči prvo ali drugo mesto, kar potem pomeni predstavljanje Slovenije v tujini, kajti samo prvi in drugi lahko predstavljajo Slovenijo na mednarodnih uradnih tekmovanjih, kot so svetovna prvenstva in evropska prvenstva. Slovenska prvaka v latinskoameriških plesih sta postala Jagoda Štrukelj in Juri Batagel, ki po mnenju strokovnjakov navdušujeta s časovno usklajenostjo, dobrim partneringom in močnimi ter izrazitimi telesnimi linijami. Današnji dan je bil čudovit, publika krasna, pari, konkurenca, zelo, zelo dobra na visokem nivoju, tako da mislim, je bilo res dober občutek plesati tukaj. Malo kateri par se zaveda tistih stvari, katere ima najboljše oziroma katere ga odlikujejo kot vrhunskega, ne? In tega se mi dva zelo, zelo dobro zaveva in delava na tem. In kaj za slovenska prvaka predstavlja ples? Ples je življenje. Življenje.